Litovski predsednik Gitanas Navsedas je preteklo nedeljo osvojil drugi mandat in s 74,6% glasov proti 23,8% premagal premijejko Ingrido Simonite. Predvolilno kampanjo je zaznamovala predvsem varnostna situacija, saj je rusko obrambno ministrstvo objavilo dokumente za določitev geografskih koordinat v Baltskem morju, ki naj bi bile v času Sovjetske zveze netočno določene, meja pa naj bi bila na več mestih prekinjena. Litovci so mi z velikim zaupanjem dali mandat in zavedam se, da bom to moral ceniti. Po več kot 90% preštetih glasovnic je Navsedi čestitala tudi Simonite, ki je tako priznala poraz, kolegu pa je že čestital tudi ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski. Novoizvoljenega najvišjega političnega predstavnika Litovcev sedaj čaka trdo delo. Po 5 letih izkušenj lahko rečem, da bom to dragocenost skrbno uporabljal, predvsem za dosego blaginje vseh Litovcev. Funkcija predsednika Litve zadeva tudi usmerjanje obrambne in zunanje politike države. Predsednik se udeležuje vrhov Evropskega sveta in NATO, pred imenovanjem visokih političnih predstavnikov pa se mora posvetovati z vlado in parlamentom. Kar se obrambe države pred Rusijo tiče, je dosežen konsenz glede povečanja obrambnih izdatkov, zato je vlada pred kratkim napovedala povišanje davkov. Srečna in ponosna sem, da se je naš predsednik potegoval za drugi mandat. To je težko delo, sam pa se ogromno žrtvuje. Politični analitiki so prepričani, da ponovna izvolitev 60-letnega predsednika predstavlja kontinuiteto tako v zunanji kot v varnostni politiki. Vendar pa se strahu, da bi Litva lahko bila naslednja žrtva Moskve, če bi slednja zmagala v vojni proti Ukrajini, ni bilo mogoče izogniti. Tudi zaradi dejstva, ker Litva Ukrajino močno podpira. V prihodnosti namerava nabaviti tanke in dodatne sisteme zračne obrambe, na svojem ozemlju pa bo namestila nemško brigado, ki naj bi jo do leta 2027 sestavljalo 5000 vojakov.